Ker je usposabljanje zaposlenih eden izmed ključev za uspeh podjetja, še posebej v podjetjih, ki odgovorno vstopajo v aktivnosti krožnega gospodarstva, je 15 podjetij, katerih osnovna dejavnost je ravnanje z odpadki, skupaj s Fundacijo za izboljšanje zaposlitvenih možnosti Prizma in Štajersko gospodarsko zbornico, ustanovilo kompetenčni center za razvoj kadrov v krožnem gospodarstvu. Projekt se je začel izvajati marca lansko leto, zaključuje se konec letošnjega leta. V bistvu smo opredelili 7 panožno specifičnih profilov, za katere smo opredelili kompetence. Na podlagi tega ugotovili vrzeli v kompetencah in skladno s tem zaposlene napotovali na najrazličnejša usposabljanja, da pridobijo manjkajoče kompetence. V usposabljanje so vključili več kot 1000 oseb. Največjo dodano vrednost tega projekta vidimo v tem, da so se podjetja partnerska povezala, da so sami pripravili vsebine usposabljanj, ki jih na trgu ni mogoče dobiti in da se je oblikovala mreža notranjih trenerjev, ki lahko zaposlenim iz partnerskih podjetij nudijo znanja, ki so res tacitna in njim pisana na kožo. Ob tem je izpostavila nujnost vseživljenjskega učenja zaposlenih, od katerih se pričakuje, da so inovativni. V projekt je bilo med drugim vključeno tudi mariborsko javno podjetje Snaga, kjer menijo, da je ravnanje z odpadki ključno v krožnem gospodarstvu. V izobraževanje so vključili vse zaposlene. Glede na to, da vemo, da v času nekega varčevanja varčujemo predvsem na usposabljanjih in izobraževanjih, na katera napotujemo zaposlene. Tako da to je prvi velik dosežek. Skozi projekt so tako veliko pridobili, zdaj pa je na njih, da usposabljanja kontinuirano nadaljujejo.